Paša ob 11. še ena kava. Jam. Jaz sem Kaja, prav fajn je biti spet nazaj pri teh sedečih videjih. Mogla sem si vzeti malenkost časa oziroma mi zdaj teden ali dva tedna, kako dolgo nisem snimala. Enostavno nisem bila pri volji zaradi vsega, kar se je zgodilo. Ampak zdaj sem nazaj. Imam ti kar nekaj za pokazati, tako da vsi ljubitelji holov, tukaj je zdaj en ogromen hol. Vsi, ki niste ljubitelji holov, pa počakajte na naslednji video, ker danes bo pač crazy z vsemi oblačili. Tukaj imam spet za full naročilo in tega je pač ogromno. Jaz sem to doma zdaj že po moje dva tedna ali še več. V tej vrečki, happy birthday vrečka, ampak okej, tega je res ogromno. Nekaj stvari je tudi že malenkost poglodanih od Baileya. Imela sem kar nekaj težav, kam to pospraviti, kam to skriti. Vsa oblačila, koliko sem že omenila, so iz Zafula. Zvarjali smo se za sodelovanje in oni so mi res želeli zdaj pokazati njihovo novo robo, oziroma tako poletno, čist poletne stvari. Mislim, da je bilo oblačil v paketu približno za 35 ali 38, glavnem noro. Jaz ne vem, da sem imela na kupu toliko oblačil, s tem, da je enih 10 parov kopalk, ki sem jih pospravila in je pripravljeno za naslednji video, kjer bom res govorila samo o kopalkah, zato ker jih dobivam o tem res ogromno vprašanj, če se splača, kakšna je kvaliteta in tako dalje. Danes imam tukaj pripravljenih kar nekaj teh normalnih oblačil, topkov, oblekc, ampak sem šla v tem holu crazy z topki. In večinoma to nosim poleti. Ali so to oblekce, ki jih samo vržeš čez, ali pa res topki na, ne vem, neke pajkice, ali na kratke hlače, ali na krilca. Pa so to lahko športni topi, ali pa so res taki luštni, čisto poletni. Preden skočim v vsa ta oblačila, bi ti rada samo povedala oziroma odgovorila na par vprašanj, ki jih dobim. Ja, sem mogla plačati carino, mislim, da sem naročala iz Zafula, po moje, da zdaj 4-krat. Čisto vedno sem plačala carino, stvari so prišle iz Kitajske. Potrebovale so približno da 3 tedne, da so prispele v London zdaj, dlje kot po navadi. Carina za vse to skupaj je prišla nekje 48 funtov, kar je približno, ne vem, da 53 evrov, ki jim jo moraš ti plačati, preden dobiš paket, pač drugače ti oni paketa ne dostavijo. Cena na Zafulu in recimo zdaj, če še omenim Shein, je tak tutu. Pač cene so približno da iste, stil je podoben, tako da, ne vem, če naročuješ, sami si eno spletno stran, pa tam naroči vse, pa da ne bo dvojna poštnina, dvojna carina in tako dalje. Sem pa res naletela na noro lepe stvari, res imajo lepo poletno ponudbo, predvsem teh topkov, kako sem omenjala, in oblekc. Mislim, da imam topke in oblekce in je to. Ne vem, če sem še kdaj imela lepše naročilo, predvsem iz Zafula, vedno sem šla predvsem za njihovimi romperji, ki so mi bili tudi cool. Zdaj sem predvsem s takimi loose oblekcami, res takimi crazy motivi in pa stopki, pa spodaj pajkice, kratka hlača, krilo, tako sem rekla. To je pač mas za poletje. Prva stvar in tudi sem vam jo pokazala že, mislim, da v vlogu, na Instagramu, na Instagram storiju, je ta oblekca. Koli se nisem ga takega kupla, predvsem z tem potiskom. Gre za majico, jaz ti bom pokazala potem posnetka, kako stvari stojijo malo lepše. Jaz sem si jo naročila v številki L, da jo lahko nosim kot oblekco, oziroma da jo lahko nosim taka varianta z biker shorts, takimi malo širokimi rokavi, res taka loose, pa taka res na easy. To sem si dejansko res verjetno zbrala, sem prvo mislila vzeti neko svojo številko XSS, da bi mi bila majčka prav, ampak se mi zdi, da bolj rabim take bolj prevelike in tudi fajn je dela tem, recimo in z Baileyom in z Tamalo in fajn se počutiš, tako da to je en izmed mojih najljubših kosov dejansko. Bom ti popustila čisto vse linke od teh oblačil od spodaj in si potem ti odločiš, kaj ti všeč. In pa poslali so mi iz podjetja tudi kodo, s katero dobiš 18% off na njihov celoten nakup na Zafulu, na vsako stvar, tudi na tiste znižane. Bom pa ti jo delila na koncu in pod videom, če koga slučajno zanima, če ima kdo namen naročiti. In naslednja oblekca je ta. Glede, koliko sem rekla, ful imam rada oblekce in ful imam rada take crazy motive. Ta recimo je srčkasto pič... Oh my gosh. Srčkasto pikčasta. Imam toliko nekih kosov v mari, ko lani bi sama sebi se smajala, če bom jaz to oblekla. Ampak pride cool, ki ima tukaj ene take mašličke, dejansko si zavežeš mašliček ali pustiš tako, kakor želiš. Sega meni približno da do kolen, kar je okej, ker se mi tudi zdaj všeč te malo daljše obleke in pa noro lepo pridejo na fotke. In pa pač tudi fajn je, zato ker je taka loose, daš jo gor, luškano zgledaš, jaz jih sicer kombiniram z teniskami, z supergami, tako kot večinoma, ali za temi coklami, kaj sem se jih nazadnje kupla. Še vedno iščem en toti pasek tukaj, da poudari malinko svojo postavo. Tako da
koga najdem, bom te oblekce večinoma še pokombinirala s tem. Je pa taki polijesterski material, tako da oblekca po moje ne diha. Tako da hvala Bogu, da je malenkost bolj luz, da ni čisto prijeta, ker se za poletje ne bi najboljše končalo. Imam še eno oblekco, ki si jo še nisem poskusila, ampak mi izgleda noro, noro lepa. Čisti moj stil, jaz imam rada take kače vzorce, pa leopardje vzorce. In zdaj sem za ful spletni strani naletela na to oblekco. Taki fajni material, res taki čisto mehki, raztegljivi in tudi tak luz pade. Varianta je kot ta majčka, torej tudi taki material majčke, ki je tudi luz, pade, diha, lahko kombiniraš in z temi fanny torbicami ali jih kombiniraš z nekim nahrbtnikom, z supergami ali ne supergami, z jaknicami. Pravim se mi zdi, da vse lepo pride. Sem si pa vse stvari, ki jih boš danes videla, naročila v najmanjše številke, ki jih najdeš na njihovi spletni strani, razen te majčke. In tudi ta njen vzorec ni preveč vpadljiv in ful lepo pride, tak da ta je tudi en izmed must oblekc zdaj. Grem še zdaj na en puloverček, ki ga imam, potem pa grem na vse topke. Ta puloverček je cool, sem si ga malenkost drugače predstavljala. Edino, kaj mi ni všeč pri tem puloverčku je, da pušča mucke. Zaradi tega, ker gre za tak pulover, taki crop top. In tukaj od spoda je varianta vrezan, kot da si ga doma naredil. In ravno ta vreznina oziroma tukaj na koncu on pušča mucke, ki so vse povsod. Tako da ne vem, kako bo, ko ga operem, boče se bo to sprostilo. Pa vseeno lušen, zato ker gre za taki easy puloverček za okimi rokavi, tak da je to za zvečer ali pa potem za jesen. Je pa taki malenkost tanjši poloveček, ne gre za debel puhast, taka majčka dejansko. In pa valjda me je pripričal tudi turtleneck, ki je must, se mi zdi, da za moje vse stvari. Zdaj še imam jaz to eno pijamo, ki sem si jo poskusila in ne izgleda najboljše. Zdaj tega, ker sem si sicer izbrala najmanjšo številko in to je S, ampak je ta pijama, lušna pijama, malinkost široka. Glavnem, hlačke so ok. Spominja na kremenčkove. Glavnem tako izgledajo. Tegljive, čist na easy, pa potem malenkost bolj čiki na koncu. Ne vem, kaj točno je narobe s topkom, zato ker je izredno širok. Se mi zdi, da je to ena taka številka L, bolj kot S. Meni ne odgovarja, tako da tega bom po moje nekomu podarila naprej. Te hlačke pa bom definitivno kombinirala z neko belo majčko, kakorkoli saj so spad. Potem še imam eno srajčko, ki mi je ful luštna tak za neke topke, ki jih imaš, pa ne vem, hočeš tem popestriti, ali je neko navadno majčko, ali potem kasneje, ne vem, za čez kopalke, ko greš v mesto, na morju, kakorkoli. Čista kar navadna, ima 3/4 rokave, ker se mi zdi ful luštno in pa potem si jo lahko tudi zavežeš ali ne. Se mi pa zdi kar fajni material, se mi zdi, da bi ena taka srajčka v Zari prišla kar ogromno, no. Zdaj pa sem jo dobila za ful fajno ceno in naročila sem si jo, mislim, da v številki XS ali S. Tu piše, da je številka F. Okej. Je pa 100% polijester, ampak je vseeno cool. Topki, topki, topki. Ok, prvi topek, ki me ni navdušil in je na manekenki izgledal res lepo. Glede na spet za številko XS oziroma S, katerega sem si jaz naročila, se mi zdi kar precej ogromen. In mogoče sem zdaj gotovila, ko sem ga dobila, ni ravno moj stil. Zdaj je lušen, ampak vsta izres se meni zdi pač preveč čiki oziroma preveč fan. In tudi nasploh ta veličina je kar ogromna. Je pa vseeno zelo, zelo lušen, ker je taki čipkast in tudi kot oblekco potem stoji s tem, da si ga zadaj zavežeš in ga prejmeš oziroma oblečeš kar tako, s tem, da že zavežeš odzadaj, kakor želiš. Je pa malenkost problem, zato ker naramnice niso nastavljive in je potem problem, da ti lezejo dol, da ti padejo dol, da ti pač topek ne stoji tako, kot mora. Je pa vseeno lušeno, ni pa za mene, tako da ga bom tudi podarila naprej. Potem imam en topek, ki res ni moj stil, oziroma po tej majici izgleda, da je, ampak res sem šla iz svojega comfort zona, da sem si naročila nekaj takega. Ima na eni strani navadno naramnico, na drugi strani ima to verigico in se s takim paskom zapre in pa tudi izres ni nizek, tako da si zavarovan in pa pač lušna mi je ta verigica, ne vem, mogla sem se ga izbrati. Sem ga pa izbrala v številki S, bi pa ga jaz kombinirala z enimi takimi raztrganimi kratkimi hlačami. Še en noro lušen, jaz 2 leti nazaj sem imela že enega takega, mislim, da celo iz Zafula ali iz Shein-a, zdaj se ne spomnim in ga še imam zdaj in ga pač sem prenosla poleti. Imam eno tako ful podobno barvo, edino, da je brez teh gumbkov in všeč mi je pri teh topkih, ker ga lahko nosiš čisto navadno, kot neko majčko ali pa ramena ven, kakor želiš, s tem, da je izredno raztegljiv in me malinko skrbi, da bojo naramnice lezle dol, s tem, da mi je všeč ta popestritev gumbkov, se mi zdi, da je zdaj že letos in lani, da so bili popularni te gumbki in da jih dejansko dajo na vse in na kratke hlače in na oblekce, majčke, srajčke,
topke. Je pa taki zmučkljiv material, taki čisto lahki, taki ko diha, čist za poletje in bi definitivno pokombinirala to z enim oprijetim krilom ali pa potem spet z nekimi džinsikami. Potem še en kos, s katerim tukaj doma niso bili najbolj navdušeni, spet ni njihov stil. Je pa moj, ampak bom videla potem še v praksi. In to je ta topek, torej varianta isto kot ona oblekca, pa potem isto kot ona pijama. Gre za topek, ki jaz upam, spet se še ga nisem poskusila, da bo oprijet, ker ti topki, če hočeš, da lepo izgledajo, morajo biti čisto oprijeti. Gre za številko 36, ponavadi bi šla, če bi si kupovala to v trgovini za 32, 34, da bi res bilo oprijeto, ampak je to bila njihova najmanjša številka. Je pa taki fajni material, taki gladki, ne vem koliko si ga znate predstavljati, in pač ful raztegljiv. S tem, da tudi nima nekega zelo odprtega dekoltija. Tudi to se da lepo pokombinirati, bom pa videla, kak mi stoji. Potem en izmed mojih najljubših kosov, če lahko tak rečem, je ta topek. Teh jih imam tudi doma ogromno in jih lahko na tak lušen način pokombiniraš. Ali čist nekako, ne bom rekla športno, ampak casual, pa res kratke hlače, pa jaknica čez, če je premrzlo, pa superge, pa ono pa tretjo, ali pa pokombiniraš lahko tudi na neko tako malo bolj luksus party, kakorkoli, ker je tudi taki material, sploh ga ne znam opisati, in ga pokombiniraš z nekim roza, pa zraven petke in vidim, da se tudi to po Londonu tukaj zelo, zelo nosi. Zraven tega, da so letos zelo popularne te loose oblekce do kolen, čez kolena, z različnimi vzorci, so tudi popularni ti topki z temi krilci. Imam jih par doma, ampak se mi zdi, da se lani niso toliko ponosli, koliko zdaj vidim, da jih folk zunaj nosi. Ok, potem pa imam tukaj par stvari, ki so dejansko kot eno. In sicer gre za te topke, koliko sem rekla, krilca so noro popularna, ki ima krilca in od zgore in od spoda in mislim, da je prav tak. Mali kos blaga, ampak zgleda noro lušno in všeč mi je ta stil. Je noro raztegljiv, ampak vseeno tako je kompakten in se mi zdi, da iz celotnega hola so mi ti topki med nekak najbolj kvalitetnimi in mislim, da je bila cena za te topke $5 ali pa $6. Mogla še enkrat preveriti, ampak res minimalna cena za nekaj takega. Sigurno bi našla v Berške ali kje druge en taki stil za 15 minimalno. S tem, da ga imam v številki S, ki predstavlja 36 in je 100% bombaž. Ampak to ni to, ker ga imam še v taki lila barvi, ta je tudi leto zelo popularna. Imam ga še v taki beli barvi, gre za iste modele, jaz sem samo spreminjala barve in si naročila vse, kar imajo. In pa še ni vse, imam ga še v modri barvi. Res lušno pridejo in res so taki kos, ki ga tudi lahko, oziroma ki jih lahko kombiniraš z vsakim, oziroma z vsakim spodnim delom. In tudi na kovbojke zelo lepo pridejo, jaz vam rada take oprijete kovbojke ali raztrgane kovbojke, pa en taki tope gor vržeš, pa si zakon. In pa pet za ceno, ki jih dobiš, se mi zdi, da se res ekstremno splača. Ok, potem pa smo pri nakitu in je to tudi dejansko zadnja stvar, ki jo imam. Naročila sem si kar nekaj kosov in kot sem rekla že z tega hola, oziroma že kaj sem ti vse pokazala, je ogromno stvari, plus zraven še nakit, plus zraven še enih 10 kosov kopalk, pa je vseeno cena bila primerljiva oziroma primerna. Eksperimentiram z uhani. Recimo si čisto navadno oblečen, že to, pa vržiš gor ene take cool uhane, nekaj čisto posebnega, tako je malo bolj na nivoju, pa se mi zdi, da ti čist spremeni look. In najprej so to eni taki črno-zlati. Bi jih mogla še malo razmisliti, kam bi jih nosila, se mi zdi, da tukaj zdrave kombinacije k srebrnim ne bi tako lepo prišli, no. Tudi kvaliteta se mi zdi taka Primark kvaliteta, delujejo pa kar težki, tako da bom videla, kak dejansko stojijo, pa koliko so fajn. In sem si zraven uhano naročila še ene. Te po moje sigurno poznate iz špangic. Delujejo kot špangice. Tudi špangice imam, ampak še jih nisem nekako pogruntala, kak bi jih nosila. Se mi zdi, da špangice mi tukaj recimo ne na toliko pridajo izraz, oziroma mi ne pašejo k mojemu stilu. Sem pa si vseeno rekla, da če bom kde nosila kako špangico, ne preveč, bom pač zraven dodala še te uhančke ali pa tudi ne na neki taki svetl, malo bolj recimo sako outfit, kakorkoli. Pa tudi ta, mislim, da je bila cena, ne, $2-3, nekaj takega. Pa imam eno zapestnico, zase niti ne spomnim, da sem si jo naročila in se mi zdi prav zanimivo, da sem si izbrala nekaj takega. Gre za zlato zapestnico s takimi roza metuljčki. Res se mi zdi zanimivo, da sem si jaz to izbrala, ker ponavadi nimam nič kaj rozanega tak na roki. Da bo lušno prišla k vsej tej kombinaciji, jaz imam toliko enih zapestnic, ki bi jih imela po celi roki, ampak je vseeno to en dodatek, ki ga pač vržeš zraven ure ali pa še ene zapestnice, pa je cool. Ko pa jo, pač eksperimentiraš in nosiš tudi na noge, to se mi zdi ful lušno, ko si tako poletno oblečen. Potem je tukaj en čoker, jaz sem v srednji šoli prenosila čokerjev, predvsem tistih črnih. Jaz sem imela po moje čokerje od A do Ž res
z vsem. Gre za taki malo bolj eleganten čoker, ki ga res lahko lepo kombiniraš. Pač res sem si še zbirala nakit zraven teh oblačil, da jih res lahko ponosim. A gre za tak čoker z tem biserčkom in okoli ima take zlate bumkice. Zdaj ne vem, koliko se vidi, koliko izostri. Ne preveč, neupadljivo. In še zadnja stvar. Rada imam ali na vrežicah neko črko, pa res tako na mini, ali pa recimo srček. Ta se mi je zdela luštna, imam enega takega iz Primarka v zlati barvi, pa sem zdaj hotla še nekaj srebrnega, tudi k temu outfitu bi zelo lepo prišlo, recimo nekaj takega. Cena za to bila na 2-3 dolarje, tako da kar cool. Zraven tega, da imam jaz tudi kodo za popust, če slučajno koga zanima nakupi za fula, bom jo delila tukaj in pa še pod video in pa tudi pod videom ima žensko vse linke teh oblačil. Je pa to. Jaz sem tukaj zaključila ta video in ti grem pusneti če zdaj tistega s kopalkami, da boš imela vse gor pri primernem času. Jaz upam, da vam je bil ta video všeč, napišite mi spodaj, če so vam všeč ti holi. Fajn se imajte in se vidimo naslednjič. Čau!